veste, kaj si zbirate za novoletne zaobljube, ker tale, tek vsak dan je grozen. Pa danes sploh še ni tako hudo, včeraj sem šel laufat tako ob 11 zvečer, ker ja pa, če smo probleme s tem, da grem delat stvari takrat, ker ni več izbire in pač itak jih naredim tako čist na konc. Se verjetno veste, kako je to s testi na to, ne? V glavnem, čist vsak f***ing korak, ki sem ga... Čisto vsak f***ing korak, ki sem ga naredil, mi je malo spodrsnil, ker sem bila pač zledenila tla. Se cool, pač se dobiš več moči pa kondice pa tega, ampak zakaj? Pja se vsem, zima je, logično je, res je lepo videti spet tok nasmejanih obrazov, če niste vas čist razumem, ker sem tudi jaz eden od teh. Moje čevlji pa nogavice so čist, ponavljam, čist mokre. In to zaradi tega, ker pač nimam nobenih drugih superg zlaufat v zuni, okej? Okay? Ne me obsojati. Zdaj čakam Domna, da pride, bi v Ljubljani, ne vem točno kaj delo, ga bom še vprašal, ampak se itak ni važno. Glavno pol, ko pride, bo verjetno šla nekaj z mojim studijem narediti, jaz sem tak optimist. Naši drvarnici, govorim studijo. V glavnem, to sploh ni smešno. Ful ne vem, kaj bi delo, ker pač sneg je tako enkrat, dvakrat na leto in to je zdaj in pol, kaj je, veš, sveš, pred tem imaš vedno toliko enih idej. Ampak pol pa pač nič več ni. To je bila slaba ideja. Ne tega delati. Že upravljen? Tega res nočem povedati. Sam doma ne spet rekel, da ne more. Vem, da smo šele na 3 minutah, ampak mislim, da ne bo ta vlog kaj dosti daljši od tega. Drugače, koga zanima, kaj je tista rumena stvar tam vzadi. To je deka, ki se me dal na vrata zaradi tega, da se ne bi toliko slišal drugih ljudi, oziroma mojih družinskih članov, ki delajo glasne stvari. Tišina! Ker nima nobene druge ideje, sem se odločil, da bom povedal, kakšen problem vidim v šoli. Človek deluje tako, da mu je najlažje delati težke stvari, tako da ve, da bo pač nekaj imel od tega. Jasno. Vem, da to dela Casey Neistat, tako da noče nobenih hejtov zaradi tega. Sam zdelal sem mi dobra ideja. Pač seveda lahko delamo tudi zaradi tega, da bi koga usrečila ali pa ker smo mogoče kaj komu dolžni, ampak to, kar hočem povedati je, da je za vse potrebna neka motivacija. In zdaj pri meni je problem tak, da so vsi moji življenjski cilji takšni, da mi dobre ocene pač ne pomenijo veliko, ker o faksih, ki razmišljam naprej, se pravi, ena možnost je film, to bom študiral v Veliki Britaniji, oziroma vsaj ciljam na to in tam ti ni treba imeti dobrih ocen, ampak gledajo sam maturo. Druga opcija je pa turizem v Portorožu in to je čist taka, čist lahak faks, kamor bi se opisal zaradi tega, da bi še vedno lahko se ukvarjal s filmom in bi snemal v prostem času. In zaradi tega bi pač izbral neki, ker je še vedno dejansko zanimivo, turistični vodnik je fajn bit. In pa obenem, res bi se rad ukvarjal z nečim, kar me veseli. Nočem zapraviti življenja, nočem živeti za denar, ker je veliko lažje nekaj delati, kar te veseli. Dobar, to vsi govorijo, vem, sej logično. Itak, da vsi govorijo, če je tako res. Spravo, kar hočem povedati je, da se mi res ne da delati za dobre ocene. Sam problem je potem, ker se še vedno sekiram, če dobim slabe. Zdaj nekako bom zvozil, upam, da bom prav dober, oziroma ciljam na to, pa pač pol maturo se tako učiš, logično. Ja, to je bilo tako malo brez veze povedano. Nekako sem moral zaključiti vlog, upam, da ste razumeli, kaj sem hotel povedati. Pa ja, razen tega, res hvala še enkrat za vse, to vedno rečem, ampak res se bom hvaležen. Tudi rad bi pozdravil vse nove nevečnike, ki ste prišli na ta kanal in pa ja, se vidimo v naslednjem videu.